Pozdravljeni vsi, ki ste se zbrali danes. Jaz se sicer največ ukvarjam s kemijsko teorijo grafov, tako da pač konfiguracije niso moje primarno raziskovalno področje. Pa tudi danes ne bom predstavil nekih raziskovalnih rezultatov, ampak bi pač nek tak uvod naredil v konfiguracije. Tako da dajmo začeti z eno tako uganko. Zdaj ta uganka je iz te knjige Cyclopedia of 5000 Puzzles. In sicer, zdaj sem jo nekako lokaliziral. V originalu je bila v angleščini zastavljena, ampak uganka pravi tako. Mojca je narisala 6 majhnih krogov, ki jih vidimo tukaj na sliki. In narisani so tako, da obstajata 2 vrstici, ki vsebujeta po 3 kroge. Zdaj lahko jih tudi tukaj označam. Zdaj prva premica, ki vse te 3 vsebuje, je ta. Druga je pa tukaj. Tako, zdaj, če malo pogledate, boste videli, da recimo, če si tako kjerkoli drugje bom poskušal, imam samo po 2. In zdaj, kaj pa je Janezova naloga? Janez je dobil pa nalogo, da more premakniti enega od teh krogcev, tako da bodo na novi sliki vsaj 4 take vrstice, ki vsebujajo po 3 kroge. In zdaj tukaj je vprašanje, kam naj ga prestavi. Zdaj, kaj pa vemo? Ena možnost bi bila, da bi ga dal semle, pa je potem treba tega zbrisati. In ta trenutek imamo 1, 2, 3 take premice. Četrte ni videti. Tako da, če se boste dolgočasli, če vas bom preveč dolgočasil, lahko med tem tudi to uganko rešujete. Imam pa za motivacijo še en problem. No, v bistvu en primer ni ravno problem. In sicer najbolj se nekateri med vami še spomnite volitev za predsednika, ki so bile jeseni 1997. Zdaj, na teh volitvah je bilo 8 kandidatov, tukaj so našteti, to so bili Kučan, Podobnik, Bernik, Cerar, Poljšak, Peršak, Kovač in Miklavčič. In Televizija Slovenija je organizirala soočenja. Zdaj, bilo je 8 oddaj in pač v teh 8 oddajah je bil cilj predstaviti pač teh 8 kandidatov in sicer tako, da se na vsaki oddaji pojavijo po 3 kandidati in sicer pač pravično je, da se vsak kandidat pojavi v enakem številu oddaj, ne bi bilo pravično, če bi nekdo nastopal 2-krat, nekdo drug pa 4-krat, tako da je vsak prišel na vrsto 3-krat. Zdaj, kaj pa je tukaj pravzaprav problem? Najdeti pa želimo tak razpored kandidatov, da bo čim bolj pester. Zdaj, kdaj bo soočenje pestro? Lahko rečemo, da bo to takrat, ko se vsak pojavi vsakič z drugimi tekmeci. Zdaj, a bi to šlo? Zdaj, če imamo 8 kandidatov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, in če so po 3 soočenja, bi se lahko na prvem, recimo, če si pogledamo prvega kandidata, bi se lahko na prvem soočenju pojavil skupaj s kandidatom 2 in 3, potem na naslednjem z
4 in 5 in še na zadnjem soočenju z kandidatoma 7 in 8, ne, medtem ko bo pa si, zagotovo obstajal kandidat, s katerim se ne bo soočil. Ne. Pač tri soočenja niso dovolj. Tako, ne, zdaj, ali obstaja tak razpored vprašanje, da se vsak sreča z šestimi. Ne. Sedmimi smo videli, da se namore, kaj pa šestimi. Oziroma pač z drugimi besedami, to je v resnici ekvivalentno vprašanje, ali lahko sestavimo tak razpored, da se nobene dva kandidata ne bota srečala dvakrat. Ne, zdaj, v temu sta pisala profesor Marušič in pa profesor Pisanski v enem članku, ki se je pojavil v preseku leta 2000. In sicer voditeljem se ni posrečilo najti prave rešitve. Ne, zakaj? Zdaj nekega večera, zdaj ne vem točno, kdo so bili, kdo je bil tretji kandidat, ampak pojavila sta se Kučan in pa Podobnik, medtem ko teden dni kasneje pa je spet bilo soočanje, na katerem sta se ponovno pojavila Kučan in Podobnik in še še en kandidat, ne, skratka. Ne, zdaj to pomeni, da če sta se te dva kandidata srečala dvakrat med sabo, potem se vsak od njih srečal z največ petimi kandidati. Tako da k temu se bomo še kasneje vrnili. Ne, tako da bi najprej mogoče kar začel z definicijo, pa jo bom čist počas razložil. In sicer, kaj je to geometrijska konfiguracija? Ne, tukaj sem pisal NKPQ konfiguracija. To je množica na točk P premic v euklidski ravnini. In sicer tako, da se na vsaki premici, mora ležati isto število točk, in čez vsako točko mora iti isto število premic. Ne? In seveda zahtevamo tudi to, da pač če smo v euklidski ravnini, potem jasno, da čez dve različni točki lahko poteka ena sama premica. Ne? Skratka, točke morajo biti med seboj različne in tudi premice se ne smejo prekrivati. Zdaj na desni imamo en primer neke konfiguracije, in sicer, če gremo preštet, vidimo, da je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 točk. Tako, to je N. In če si pogledamo okolico vsake točke, potem vidimo, da recimo čez točko B 1, 2, 3 premice potekajo. In tudi čez točko F 1, 2, 3 premice potekajo in tako naprej za vsako točko. Zdaj po drugi strani pa je premic 12. Se pravi, če bi šli štet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 in zdaj pa je ta slika že mečkem preveč obremenjena, bo malo počisto. Zdaj, če si pogledamo katerokoli premico, katerokoli si izberem, naprimer tole, ne bomo videli, da na njej ležijo 1, 2, 3, 4 točke. In tako za vsako premico, zato je to 16, 3, 12, 4 konfiguracija. Zdaj tukaj imam en tak enostaven
Jaz sem napisal kar izrekec, ker ga ni težko pokazati. In sicer najprej vam bom povedal, kaj pomeni incidenca. Zdaj, če neka točka leži na neki premici, potem pravimo, da sta ta točka in ta premica incidenčni. Naprimer, če si izberemo to premico tukaj, ki je označena s H, potem točka P leži na tej premici in potem pravimo, da sta P in H incidenčni, medtem ko točka A, naprimer, je pa tukaj, pa ne leži na tej premici in zato nista incidenčni. Zdaj, pravimo, da je konfiguracija uravnotežena, takrat, kadar ima enako število točk kot premic. Potem je uravnotežena, ne, zdaj ta konfiguracija tukaj na sliki, vidimo, da ni uravnotežena, ne, ima namreč 16 točk in 12 premic. Tako, ne, medtem ko ta izrek pa velja v vsakem primeru za vse konfiguracije, ne glede na to, ali so uravnotežene ali niso. In sicer, kako to pokažemo, je razmeroma enostavno. Uporabimo namreč računovodsko pravilo in preštejemo incidence na dva načina. Zdaj, eden način je, da rečemo, da štejemo po premicah. Ne, imamo, se pravi, če želim poiskati število in incidence, lahko po eni strani razmišljam takole. Zdaj, moja konfiguracija ima P premic, ne, in vem, da na vsaki premici leži po Q točk. Se pravi, incidence je skupaj P krat Q, ker vsaka premica je incidenčna z natanko tistimi točkami, ki na njej ležijo, z ostalimi pa ni. Zdaj, po drugi strani, lahko pa tako razmišljamo, lahko rečemo, dajmo pa še na en način to prešteti. In sicer, če si izberemo katerokoli točko, čez to točko, čez katerokoli točko poteka vedno k premic. Medtem ko vseh točk je pa n. In če zdaj to vse skupaj seštejemo po vseh točkah, dobimo n krat k. Zdaj incidence smo prešteli na dva možna načina in ker smo pač šteli isto zadevo, morata te dve števili biti enaki. Tako ne. Poleg tega pa za konfiguracije, za ta števila velja še tale ne, še te dve neenakosti, ki sem jih tukaj napisal. Ne, zdaj, kako to vidimo? Recimo, če pokažemo eno med njimi. Ne, tako lahko razmišljamo. Pa dajmo si izbrati nekje neko točko. Še malo več prostora. Recimo, to bo moja odlikovana, izbrana točka. In narisal bom samo tiste premice, ki so incidenčne tej točki. Ki grejo čez to točko, ne, in zdaj teh premic je skupaj k. Tako. Potem pa vemo še to, da na vsaki premici leži pa Q točk. In te točke morajo vse med sabo biti različne. Tako da tukaj so potem na vsaki premici še dodatne točke. Ne, jasno, ne morajo se upadati, ker to bi pomenilo, da gresta dve različni premici skozi dve dani točki. To pa ni mogoče. Zdaj, ker se pravi, če to točko, ki je
incidenčna vsem premicam ne upoštevamo, potem na umustane, na vseh teh premicah samo še Q minus ena točk, pa tukaj tudi Q minus ena, pa tukaj tudi Q minus ena. Ne, dajmo pogledati, koliko točk je trenutno na sliki, se pravi Q minus ena, koliko jih je na eni premici, krat K premic, plus še ta dodatna oblikovana točka. Ne, zdaj, ni pa nujno, da sem vse točke narisal, narisal sem samo en del te konfiguracije, ki je lahko tudi večja. Namreč, samo tiste točke smo narisali, ki se pojavijo na premicah, ki so incidenčne neki odlikovani točki, se pravi, vseh točk bo vsaj toliko, ne, lahko jih je tudi več, pa smo dobili eno od teh neenakosti, ne, to drugo, pa lahko poskuste sami, pokažemo na podoben način, tako da gremo preštevati premice in sicer spet si zberemo eno odlikovano premico, vemo, koliko točk leži na te premici in potem čez vsako od teh točk še neke dodatne premice potekajo. Tako da to lahko potem poskusite sami. Tako, ne, in zdaj eno tako vprašanje, na katerega lahko razmeroma hitro odgovorimo, je, ali obstaja 10.6 11.15 konfiguracija. Ja, kaj bi naredil? Ne, dajmo kar uporabiti ta izrek. Ne. Izrek pravi, da za vsako konfiguracijo velja, da je produkt P-ja in Q-ja enak N-ju in K-ju. Ne. Kaj sta N in K tukaj? 10 in 6. Kaj sta P in Q? 11 in 5. Ne, in vidimo, da tole ne velja. Kar pa v bistvu takoj pomeni, da takšna konfiguracija, tako jo lahko izključimo, ne obstaja. Ne, velja pa ta izrek samo v eno smer in sicer, če konfiguracija obstaja, potem mora ta pogoj veljati, ne, obratno smer pa ni res. Ne, zdaj, ni nujno, da konfiguracija obstaja, če za P, Q, N in K to velja, kot bomo videli kasnej. Zdaj, mimo grede moram še nekaj omeniti in sicer tukaj na sliki vidite poleg teh točk, ki pripadajo konfiguraciji, še neka dodatna presečišča premic, recimo, če eno označem, recimo eno je tukaj, pa eno je tukaj, ne, zdaj, ta presečišča nas ne smejo skrbeti. Zdaj, lahko se premice sekajo tudi v točkah, ki ne pripadajo konfiguracijah. To nas ne skrbi, s tem ni nič narobe, nas zanimajo samo točke konfiguracije. Tako, ne, in zdaj vidimo tudi hitro, da če je konfiguracija uravnotežena, potem seveda tudi Q in K morata biti enaka. Ne, zdaj tukaj na sliki imamo še en primer konfiguracije in sicer je to Cremona Richmondova 15.3 konfiguracija. Zdaj v primeru, ko imamo uravnotežene konfiguracije, potem ne pišemo več N, K, P, Q, ampak pišemo kar enostavno samo NK, ker pač N je seveda enak P-ju in K je enak Q-ju. Ne, in zdaj res, lahko bi šli preveriti, bi prešteli točke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Lahko se prepričamo, da čez vsako točko konfiguracije potekajo po tri premice in na vsaki premici ležijo natanko tri točke
konfiguracije. Ne? Se pravi, še enkrat, tista dodatna presečišča nas ne skrbijo. Tako da to bi bil primer uravnotežene konfiguracije. Pa si dajmo še en primer pogledati. To pa je Greenbaum-Rigbyjeva konfiguracija, ki pa je primer 21.4 konfiguracije. Ne, in sicer tukaj pa vidimo, da na vsaki premici ležijo po 4 točke in čez vsako točko potekajo po 4 premice. Zdaj to konfiguracijo je poznal že Klein in sicer on jo je narisal v kompleksni projektivni ravnini. Zdaj take slike vam ne moram pokazati, ko to je 4 razsežna mnogoterost in tudi ne vem, sam si to zelo težko predstavljam. Kasneje pa sta Grünbaum in Rigby našla tudi upodobitev te konfiguracije v evklidski ravnini. Nekaj zdaj vprašanje, če si izmislimo kar neko konfiguracijo, a jo bomo znali narisati, pa se bomo kar malo s tem ukvarjali. Zdaj, tukaj bi jaz pokazal še ta program GeoGebra, s katerim bom naredil nekaj konstrukcij. Ne, program je prosto dostopen, ga lahko dobite na spletu, tukaj imate link. In jaz bom zdaj kar GeoGebro pognal. Tako. Tako, ne, pa dajmo se kar lotiti, ne. Se bomo kar udarili po trebuhu in kar probali. Zdaj rišemo 10.3 konfiguracijo, kar pomeni, da mora biti zdaj na sliki 10 točk. Pa jih bom kar 10 naklikal. Upam, da jih je 10. Tako, ne, zdaj pa manjkajo še premice. No pa dajmo. Pa bom skozi neki 2 točki napeljal neko premico. Ne, zdaj, tale točka tukaj čisto po naključju se znašla na tej premici. Ne, v resnici je taka gibljiva, jo lahko premikam. Zdaj, da mi ne bo se kaj porušilo, bom rajši sem gor postavil novo točko in bom to obstoječo zbrisal. Tako, ne, pa dodajmo še kakšno premico, recimo čez B in I. Pa se zdaj tale točka kar sama ponuja, ne, pa spet bom rajši kar na te premici fiksiral neko točko. Pa dajmo, ko smo že začeli s točko B, pa še eno premico čez potegniti, zato da bo do čez to točko res potekale 3 premice in bomo rešeni. Ne, zdaj točka B je srečna, med tem, ko premici H pa še manjka ena točka. Tako da bom tukaj postavil neko dodatno točko, pa bom eno od obstoječih zbrisal. Ne, zdaj nisem še končal, še mi manjka premic, tako da bom dodal čez G in D še eno. Pa bom morda naredil tako, da bo na primer C ležala oziroma ta točka, ki bo nadomeščala C, bo na tej premici. Pa še ni dovolj, pa bom morda čez D potegnil še neko premico. Pa bom tokrat vključil točki H in F. Tako. Tako da zaenkrat je kar šlo, ni bilo kakšnih večjih težav. Zdaj pa vidimo, da še manjka premic. Tako da bom dodal še eno čez A in K. In bom naredil tako, da namesto te točke E, jo bom tako malo prestavil, da bo ta točka E oziroma nadomestil jo bom znovo. Op.
jo bom samo skril, ne bi jo smel zbrisati. Tako, kaj pa zdaj, ne, še mi manjka premic, pa si bom spet kar zmislil, da bo šla še tukaj čez ena, pa zdaj točka I je zelo blizu, pa jo bom spet nadomestil, si lahko mislite, da sem jo sem premaknil, pa bom zdaj točko I skril. Ne, nismo še končali, še manjka in sicer, recimo, če vzamemo F in H in C, jim še manjkajo premice, tako da bi naslednjo morda napeljal čez L in H. Oziroma, jo bom rajši čez F, tako. Takole, pa bom to točko C zdaj skril. Sem jo zamenjal z M. Zdaj pa, da vidimo, smo že blizu konca. Zdaj je večina točk, se pravi B, D, G, L, F in K. S tem je vse v redu. Medtem, ko točki A manjka še ena premica in točki ima tudi, točkama H in J manjkata pa dve premici. Ne, zdaj pa, se pravi, ostale so mi še štiri točke, pa bom recimo še A in M, pa namesto J-ja bom tukaj označil točko, pa bom ta J skril. Še nekaj manjka in sicer, ne, zdaj imam pa težave. Zdaj sem pa v velikih težavah, namreč kaj je problem? Ne, zdaj, čez točko N mora potekati ena premica, čez točko H pa dve. Ne, zdaj, take premice, ki bi dvakrat potekala čez isto točko, pa ne moram narediti. Ne, zdaj, sem že zašuštral. Ne, pa bom rajši kar pustil. Zdaj, lahko bi šel malo brisati, pa malo popravljati. Ne, ampak kaj smo videli? Ne, videli smo, da z nekim takim ad hoc pristopom, ko bomo kar nekaj poskušali, bomo zelo težko. Ne, tudi za kakšno tako manjšo konfiguracijo, ne, sej 10, pa spet ni neko veliko število, bomo težko kaj naredili in rabimo kakšen drug pristop. Ne, zdaj, potem imam tu še eno vprašanje. Ne, zdaj, lahko bi tudi N2 konfiguracije študirali, se pravi take, kjer vsaka premica po dve točki vsebuje, ampak take konfiguracije nekako niso zanimive, ne? Nas ne zanimajo, ne? Zakaj ne? Bom tudi demonstriral, ne? Pri tukaj je pa problem, da jih je preveč enostavno dobiti, ker lahko točke kar tako naklikam, da so na nekem in ko bom pač sosednji dve povezal. Tako. Lepo v ciklu. Ne, in zdaj vidimo, da na vsaki premici sta dve točki, čez vsako točko potekata dve premici, se pravi, to je N2 v tem primeru je na koliko? Mislim, da 8 ali 9 je teh točk, 9-2 konfiguracija. Ampak, ne, zdaj to pa nas zdaj ne zanima, ker to pa je prelahko. Ne. To enostavno pa ne sme biti. Mora biti bolj zapleteno, da bo nam zanimivo. Pa tega zdaj ne bom shranjeval. Ne, zdaj bom še demonstriral dva klasična izreka iz te
oziroma iz prazgodovinske dobe teh konfiguracij. Tako da dajmo si pa pogledati, kako pa lahko dobimo konfiguracijo. Zdaj najprej bom demonstriral Papusov izrek, pa bom spet potreboval GeoGebra. In sicer tukaj vam izrek tako formuliran, da pravi, pa tudi to mrežo bom skril, ne, zdaj izrek pravi, da ABCDEF so oglišča nekega šestkotnika, ne, zdaj ni nujno, da je ta šestkotnik, ne, ni nujno, da je tak, ki je brez samo presečišč, tako da tudi neka taka reč je zame čist dober šestkotnik. Pa bom mogoče zdaj izbrisal vse te objekte. Ne, zdaj ta šestkotnik moram pa narisati tako, to označil in izbrisal, da njegova oglišča izmenično ležijo na dveh premicah. Tako da si bom zbral neki dve premici. Prva, druga. Zdaj te točke bom skril. Ne, in zdaj moram jeti izmenično. Se pravi, začeti moram na eni premici, pa čez, pa nazaj, pa čez, še dve točki manjkata, pa sem, pa tja, pa zaključem ta moj šestkotnik. Tako, ne, kaj bomo pa zdaj naredili? Zdaj pa bomo narisali nosilke, oziroma rabimo nosilke risati. Mislim, da niti ne rabimo. Bomo označili presečišča teh nasprotnih stranic tega šestkotnika, ker če si to stranico M pogledamo, katera je njej nasprotna, zapeljamo se za tri naprej, ena, dva, tri, ne, M in J sta nasprotni stranici. Ne, lahko jih označam z neko barvo. Jih bom označil z neko drugo barvo, recimo bom izbral tole. To je en par nasprotnih vrstic. Zdaj je dobro, ne, zgodilo se je tako, da se ne seka, ampak nič hudega, ne, nosilki se bosta sekali, tako da bom narisal nosilke. In bom označil tole presečišče, ki je nekje spodaj, tako da bom tole malo popravil, da bo bližje ta točka. Potem naslednji par bi bil H in gremo spet za tri naprej, se pravi bom tole pobarval z neko barvo, pa spet ena, dva, tri, se pravi ta je spet par nasprotnih stranic in spet bom rabil nosilke, ker sem ga tako narisal, te dve pa se sekata tam nekje zgorej, tako da bom še malo bližje to potegnil, pa bom to presečišče označil. In še zadnji dve, ki sta ostali, se pa kar tukaj sekata, ne rabim risati nosilk. No, in kaj mi Papusov izrek pravi? Papusov izrek mi pravi, da ta tri presečišča ležijo na skupni premici. Ne. Zdaj, če bom narisal premico skozi L in M, ne, kot po naključju, tudi točka K je na njej postavljena. Morda moram malo to premakniti, pa malo popraviti, da ne bodo tako daleč te točke. Tako. Ne, kaj smo pa zdaj dobili? Ne, zdaj, če pogledamo, imamo 9 točk, se pravi 6 od šestkotnika pa še 3
presečišča in če zdaj dobro pogledamo sliko, vidimo, da gre, zdaj morda bom še te nosilke narisal, da bo bolj jasno vidno. Ne, če pogledamo sliko, vidimo, da čez vsako od teh devetih točk grejo ravno po tri premice in dobili smo neko konfiguracijo, 9-3 konfiguracijo, ki pravimo Papusova konfiguracija. Tako, ne, zdaj, morda bom tole zdaj lahko umaknem. Ne, zdaj ta Desargov izrek lahko morda prehranim za na koncu, če bo ostalo še dosti časa. Ne, gre podobno. Zdaj, v zadnjem času, leta 2009 in 2013, sta se pojavili dve precej dobri knjigi o konfiguracijah, tako da literatura je na voljo, če koga zanima študij. In sicer ta od Grünbauma, Configuration of Points and Lines, pa potem še kasneje se je pisanski Servatius, ki pa konfiguracijo obravnava skozi ta očala teorije grafov. Zdaj, pač jaz ima pravim stara in nova zaveza, ampak to je pač moje interno poimenovanje, to ni uradna. Zdaj, recimo v Grünbaumu, Grünbaum nakratko obravnava tudi zgodovino konfiguracij in sicer razdeli to na štiri obdobja. Zdaj, tistemu obdobju do leta 1876 pravi prazgodovinska doba, ne, od takrat so Papusov, pa Desargov izrek in tako naprej, ne, tudi dosti znanih matematikov je, ima neke rezultate o konfiguracijah. Niso pa takrat še konfiguracije pač tako poimenovali. Medtem, ko z tem Rejetem oziroma njegovo knjigo tega leta pa se je začela tako imenovana klasična doba konfiguracij, takrat se je konfiguracijam že reklo konfiguracija in se je tudi spet kar dosti matematikov z njimi ukvarjalo, ne. Potem pa kar nekak niso bile več popularne, tako da Grünbaum temu pravi mračna doba. Ne, zdaj, to sploh ne pomeni, da konfiguracij ne bi nihče povohal ali pa da bi te matematiki, ki so se ukvarjali z njim, bili neresni, ne, daleč od tega, ne, vidimo, da je tukaj Coxeter, pa Hilbert in tako naprej. Ampak nekak niso bile v fokusu. Ne. Potem pa se je spet, so konfiguracije spet oživele, ko so se pojavili računalniki in ko se je spet marsikaj dalo zračunati in narisati, kar v tisti klasični dobi brez računalnikov ni bilo mogoče. Ne, zdaj, dajmo si pogledati še eno stvar in sicer konfiguracijsko tabelo te Papusove konfiguracije. Namreč, kaj si mi želimo, ne, zdaj bi rad konfiguracijo čist kombinatorično opisal. Ne, in sicer, tako, če vprašate kombinatorike, vam bodo rekli, da njih geometrija ne zanima kaj dosti. Zdaj, a je slika lepa ali ne. Važno, da vemo, kdo je s kom, ne, zato bom naredil spodaj neko tabelo. In sicer bom šel kar lepo po vrsti po premicah in bom za vsako premico napisal seznam teh točk, ki ležijo na tej premici. Tako da imam 1, 2, 3 je prva premica, potem je 1, 8, 6, pa potem 3, 9,
5, pa 4, 7, 2, pa kaj še nisem napisal, 1, 7, 5, te še nimam. Tako bi se jih moral malo označevati, to že imam. 4, 8, 3. 4, 8, 3, te še nimam. 4, op, z drugo barvo. 4, 8, 3. Še dve manjkata. 4, 5, 6, mislim, da tudi še nimam. 4, 5, 6. Tako, zdaj pa je še ena ostala. 2, 9, 6, že imam. 7, 8, 9. 7, 8, 9. Hvala lepa. 9. Aha, 9. Tako, no, pa smo skupnimi močmi zmogli. Ne, skratka, če že mi imamo dano neko geometrijsko konfiguracijo, potem ni težko konfiguracijske tabele napisati. A ja, sej sem jo imel na naslednjem slajdu. Ne, zdaj pa, dajmo pa zdaj obratno, ne. Kaj pa, če poznam konfiguracijsko tabelo, ne, zdaj, a lahko potem narišem to konfiguracijo, ne, zdaj, to pa bomo videli, da ne bo šlo tako enostavno, pa dajmo kar poskusiti, se pravi, bom probal 1, 2, 6, jih bom kar nekak postavil, potem pa skozi ena gre še ena premica in sicer ena, tri, štiri. Ne, zdaj. Pa ena, sedem, pet. Pa ena, to bom pa recimo naredil zgorej, ena, sedem, pet. Ja, zdaj, če bi risal z ravnilom, bi bile te premice lepše, ampak bomo že preživeli. No, zdaj pa imamo še recimo 2, 7, vsebuje tudi 3, tako da tudi tukaj gre ena premica, pa potem, kaj imamo še 5, 6 in 3, bom rajši šestko prestavil. Ja, bi bilo boljše, če bi se lotil z geogebro, ni bilo ravno najboljša možna ideja. Pa še 6, 7, 4. In še ena premica manjka in sicer to je ta 2, 4, 5, ki je tukaj. Ne, zdaj, z dovolj domišlije, si lahko mislimo, da gre tudi tukaj, če se ena premica. Ampak, zdaj, če bi risal lepo z geogebro, potem bi videli, da se te zadnje premice ne bi dalo narisati. Ne? Ker te točke, te tri točke bi mogle biti tako linearne, ampak niso. Ne? Tako da, najboljše, kar lahko naredimo, je to. In zdaj, ta konfiguracija se imenuje Fanova ravnina, ne, in sicer to ni geometrijska konfiguracija, ker je ne moramo narisati samimi premicami. Ne, in lahko pokažem še svojo majico. Ne, vidite, ne vem, če vidite, mojo kamero se v tem logotipu pojavi Fanova ravnina. Dobro. Ne, zdaj pa smo v bistvu že pri
kombinatoričnih konfiguracijah, zdaj morda ne bi zdaj šli vrtati v to definicijo, ker v resnici zadeva je zelo preprosta, ne, in sicer kako dobimo kombinatorično konfiguracijo, tako da pozabimo na geometrijo. Ne. Važno je samo še to, katere točke in premice so incidenčne. Zdaj, a se jo da narisati ali pa ne, to pa nas ne zanima. Ne, in zdaj, tako da tukaj so zdaj premice, v resnici niso več premice, v resnici so samo množice, ampak mi jim bomo še vedno premice rekli. Tako. Ne, in zdaj tukaj imamo pa še eno orodje. In sicer prej smo že videli konfiguracijsko tabelo, ne, to je en način, da podamo neko kombinatorično konfiguracijo, medtem ko drugi način pa je Levijev graf, in sicer, če je dana neka konfiguracija, ji lahko potem narišemo, lahko priredimo en tak graf, tako da ta graf je zdaj dvodelen in še pobarvan z dvema barvama, ker tudi barve imajo tukaj pomen, in sicer na moji sliki so vse točke grafa, ki pridejo iz točk konfiguracije, pobarvane z rdečo, medtem ko na drugi strani te modre točke, ki pa predstavljajo premice, pa so z modro pobarvane. Ne? Medtem ko povezava med nekima dvema točkama, pa je predstavlja eno incidenco. Ne? In sicer vidimo, da med rdečimi ni povezal, ker točke med seboj ne morejo biti incidenčne, in tudi tukaj jih ni, samo vmes grejo. Zdaj, zato, ker je to tukaj 9,3 konfiguracija, vidimo, da je ta graf 3 regularen, kar pomeni, da iz vsake točke grejo po 3 povezave, tako iz rdečih kot modrih. Ne, zdaj, če pa ta graf res predstavlja konfiguracijo, mora veljati pa še nekaj, in sicer morda prej nisem dovolj dobro poudaril, ampak kljub temu, da to v resnici niso geometrijske premice, da so samo množice, še vedno zahtevamo, da sta dve različni točki incidenčni kvečemu eno skupno premico. Ne, zdaj, kaj pa to pomeni za Levijev graf? Ne, za Levijev graf pa to pomeni, da nima 4 ciklov. Zdaj, če bi graf imel 4 cikl, kako bi potem, kaj bi potem to pomenilo? Ne, 4 cikl lahko v tem dvodelnem grafu samo tako izgleda, da se izmenjujejo rdeče in modre točke, ampak kaj to pomeni? To pomeni, da imamo dve premici, da jim ima reči premica 1 in pa premica 2, ki sta obe incidenčni tema dvema točkama A in B. Kar pomeni, da skozi točki A in B potekata dve različni premici. Ne? To pa ni dovoljeno. In zdaj spet morda je ta slika za odtenk preveč nepregledna, da bi šli mi to preverjati, ampak bi se lahko prepričali, da nima, da zares nima 4 ciklov. Tako da najmanjši cikl je v Levijem grafu, ki pač je potem dolžine 6, oziroma temu pravimo ožina. Zdaj, še ena zadeva, s katero se lahko ukvarjamo, so pa izomorfizmi konfiguracij. In to nas v matematiki zelo pogosto zanima, ne, se ukvarjamo s tem, kdaj so, ne, kdaj so si, kaj pomeni podobnost. Ne. Zdaj, če pogledam te dve konfiguraciji, te dve sliki,
Zdaj, slike izgledata, mislim, to ni enaka slika, ne, recimo, pač so razlike, recimo, te dve premici sta usporedni, medtem ko, recimo, tukaj, ne, pa nista. Mislim, da noben par premic na desni ni usporeden, ampak nekako že čutimo, da si je to zelo v žlahti. Ne. Zdaj, ne, če bi imel GeoGebro, bi lahko te točke malo zagrabil, pa jih malo vlekel okrog in bi lahko to na levi tako naštimal, da bi bila taka, kot je ta na desni. Oziroma, tega se lahko lotimo tudi drugač, pa dajmo kar poskusiti. Daj bom jaz označil te točke na desni, uporabil bom enake oznake, kot jih imam na levi. In sicer to moram pa narediti na tak način, da, ne, če gre tukaj, če tukaj gre ena premica, čez točke 2, 5 in 8, potem tudi na desni moram točke označati na enak način. Ne, skratka, na obeh straneh mora čez enako označene točke iti premica, kar pomeni, da lahko, recimo, tukaj dam 2, 5 pa 8, ne, in se vidimo, kako moram nadaljevati. Tukaj bo potem 7, pa to bo potem 6, potem tale bo 4, tale bo 1 in tale bo 9. Tako da tukaj lahko zdaj čist kombinatorično preverimo, če bi zapisali konfiguracijske tabele in za eno in za drugo, bi v obeh primerih dobili morda vrstni red, stolpcev ne bi bil ravno enak, ampak če bi jih še uredili, bi dobili enako konfiguracijsko tabelo. Ne, tukaj ni bilo preveč težko, pa si dajmo še en primer pogledati. Ne. Zdaj, tukaj pa že malo manj podobno zgledajo ta na levi in ta na desni, ne, pa je vprašanje, a so kombinatorično ekvivalentne, ne, spet, a lahko na desni uštevilčam točke na tak način, da bomo dobili spet dobili enake premice kot na levi. Pa dajmo poskusiti. Se pravi, tukaj bo 2, 5, 8, ne, kaj pa zdaj? Zdaj pa 2 ima še 4 in 9. Se pravi, na eni od teh premic bosta še, na eni od teh dveh premic bosta 4 in 9. Zdaj, kam jih moramo postaviti? Tudi 9 in 5 sta na skupni premici, se pravi, devetka je lahko na primer tukaj. Potem imamo pa 2, 9. Se pravi, ta premica, ki vsebuje 2, 9, vsebuje še 4, kar pomeni, da 4 mora biti potem tukaj. Potem imamo pa premico tole, ki gre skozi 4 in 8, ta vsebuje še točko 3 in mora biti tale. Kaj še manjka? 5, 9. Ne, zdaj z ena moram označiti nujno tole. Zdaj imam na levi premico, ki gre skozi 1 in 8, imam. Se pravi, na desni moram tukaj to označiti 6, to točko. Potem pa imam še premico, ki gre skozi 2 in 6. In tale zadnja bo 7. Tako, ne, če zdaj tole malo odstranem, ne, zdaj mi je uspelo. Zdaj, če bi šli zelo podrobno preveriti, bi videli, da
Če je na levi 258 premica, potem je tudi na desni čez 258 premica in tako naprej. Nam je uspelo, ne, imam pa še en primer. Ne, kaj pa zdaj tukaj? Ne, zdaj pa spet lahko poskušamo. Pa lahko cel večer in celo noč 1, 4, 7, pa potem recimo je še premic, kaj gre še skozi 1, 1, 5, 9. Recimo tako. Ne, zdaj, tukaj sem že zamočil, ne, namreč na desni čez 4 in 5 poteka premica, medtem ko tu na levi pa vidim, da ni premice, ki bi šla čez 4 in 5. Tako da to nisem dober označil. In tako da morda pa je petka tukaj, zgorej. In je morda se pravi, 1, 5, 9, morda tu. Ne, zdaj, če 4 in 9 gre še na premici, 4, 9, 2 so tudi na skupni premici, na levi, tako kot na desni. Ne, 2, 5, 8, tukaj mora biti 8. Ne, pa spet imam problem. Kaj je problem? Ker naenkrat se mi je pojavila na desni neka premica, ki vsebuje tako 7 kot 8, medtem ko na levi pa take premice ni, ki bi vsebovala in 7 in 8. Sem spet zamočil. No, in ne, tako bi lahko tratili čas cel večer in do jutra, pa ne bi našli take označitve. Ne, tako da to pa je nek primer dveh konfiguracij, ki pa niso kombinatorično ekvivalentne. Zdaj, kako najlažje to pokazati? Ne, zdaj, en tak način bi bil, da bi kar preizkusili vse možne označitve točk na desni. Ne, zdaj tega bi bilo ogromno. Ne, zdaj lahko pa smo majčkem bolj zviti, lahko pa poiščemo neko lastnost, ki jo ena konfiguracija ima, druga pa nima te lastnosti. Tako da, če pogledamo to, ki je na levi, Papusovo, potem vidimo, da lahko najdem take tri premice, da sem jih pobarval z rumeno, tako da nobeni dve izmed teh treh premic nimajo skupne točke. Ne, zdaj, kaj pa na te drugi? Ne, zdaj, če vzamem tole premico, pa si moram zbrati recimo še eno, recimo tale tukaj je taka, ki s to premico nima nobene skupne točke in če zdaj pogledam, kaj mi še ostane, zdaj te premice ne smem izbrati, ker ta ima skupno točko z eno od zelenih, te tudi ne smem izbrati. Teh tudi ne. In v bistvu zdaj ugotovil sem, da nič več ne ostane. Ne, zdaj, ne, nič več ne ostane. Ne, zdaj, dobro. To je zdaj ena možnost. Zdaj, zakaj bi pa ravno si zbral tole, ki sem jo prej zeleno pobarval, ne, lahko bi tudi šli in preverili, da tudi če začnem z neko drugo, ne, zdaj pa spet izberem, naslednjo še lahko izberem,
Medtem ko vse ostale premice pa imajo s tema dvema vsaj eno skupno točko. Ne, tako da lahko na nek tak način pokažemo, da nista kombinatorično ekvivalentni. Zdaj, kaj so taka vprašanja, s katerimi se ukvarjamo pri konfiguracijah? Ne, lahko se vprašamo, za katere vrednosti n in k-ja obstaja recimo kombinatorična ali pa geometrijska konfiguracija. Zdaj, lahko jih tudi štejemo, lahko se vprašamo, koliko je vseh kombinatoričnih konfiguracij, ne, ampak seveda nas zanimajo samo take, ki niso kombinatorično ekvivalentne. Med vsemi takimi bi radi prešteli samo eno. Ne, in potem lahko imamo še to vprašanje, lahko dobimo neko kombinatorično konfiguracijo, pa se vprašamo, ali se da to kombinatorično konfiguracijo narisati v evklidski ravnini. Tako, ne, zdaj ne bomo na vsa ta vprašanja odgovorili, zdaj čas me že preganja, tako da bomo samo na nekatera vprašanja odgovorili, samo za primer, ko je k enak 3. In sicer ne, imamo izrek, ki pravi, da kombinatorična N3 konfiguracija obstaja, če in samo, če je N vsaj 7. Zdaj, da pokažemo ta izrek, moramo dve zadevi pokazati. Prva zadeva, ki jo moramo pokazati, je, da manjše konfiguracije, ko je N manj kot 7, ne obstajajo. Zdaj, kako se tega lotiti? Ne? Dajmo se spomniti ene neenakosti, ki sem jo na začetku napisal. In sicer ta neenakost je bila za, za splošne konfiguracije, ampak mi imamo tukaj upravka z uravnoteženimi, kar pomeni, da k in q morata biti isto število. Ne, in če to neenakost še enkrat napišem, ne, zdaj nas pa zanimajo, v našem primeru pa je ta k enak 3 in če ustavimo noter za k vrednost 3, lahko zračunamo iz te neenakosti, da n more biti vsaj 7. Pa smo zelo na hitro pospravili to pod streho. Zdaj, kaj pa ta drug del dokaza? Ne, zdaj, ta drug del dokaza lahko naredimo pa tako in sicer zdaj pa moramo za vsako, za vsak n pokazati, da obstaja takšna konfiguracija. Ne? In sicer poiskati moramo samo eno. Zdaj, kako to lahko naredimo? Ne? Ta strategija, ki je tukaj, deluje v splošnem, za katerkoli n, bo morda, dajmo si še bolj konkretno pogledati primer, ko je n 9. In sicer konfiguracijo bom naredil tako, da bom štartal z 1, 2, 4, te bodo na skupni premici, pa potem bom te številke vse povečeval za 1, tako da naslednja bo 2, 3, 5, pa potem 3, 4, 6, pa 4, 5, 7, pa potem 5, 6, 8, pa potem 6, 7, 9. Tako, ne, zdaj prišel sem do tukaj, medtem ko čist na koncu, a vidite, zdaj prva vrstica, te številke še vedno kar naraščajo, bo 7, 8, 9, ne, in te tudi naraščajo, lahko bi tako tudi po vrsticah pisal, 8, 9, medtem ko zdaj tukaj imam pa enko in še tle 1, 2, 3. Ne, tako da, če vzamemo takšno konfiguracijsko tabelo, se lahko prepričamo,
da je to zares kombinatorična konfiguracija. Ne? Zdaj, kako bi se to prepričali? Zdaj, v vsakem stolpcu so po tri številke, kar pomeni, da na vsaki premici ležijo po tri točke. Zdaj, po drugi strani, vsako številko, recimo tri, najdemo tukaj, tukaj in tukaj. Se pojavi trikrat neko drugo. Pet, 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 tudi se pojavi trikrat. In tudi to bi načeloma mogli preveriti, da se noben par ne pojavi v dveh premicah. Ne, ne smeta obstajati dve taki premici, ki gresta, se pravi, če bi se ena, dva, ne, se pojavi tukaj, v tej premici, ampak to je tudi edino mesto, kjer se ena in dva skupaj pojavlja, nikjer drugje. In to velja za vse pare teh števil. Ne, tako da smo najdli, ne, tukaj lahko potem zapišemo poljubno kombinatorično na tri konfiguracijo. In še, če gremo pogledati, koliko je kombinatoričnih na tri konfiguracij, seveda, šteli smo samo tiste, ki so neizomorfne. Smo že prej videli, da če je n manjši kot 6, potem jih ni. Če je n 7, je ena sama, to je bila Fanova ravnina, ki smo jo že videli. Če je n 8, je tudi ena sama. Če je n 9, so 3. In potem to začne naraščati in ne, zdaj te številke so bile dobljene z računalnikom, ne, pa tudi to ni. Tudi z računalnikom ni to zelo enostavno poiskati. Ne, tako da vidimo, da kaj takšnega ni bilo mogoče v klasični dobi, ne, ker ne obstaja neka splošna formula, ki bi nam kar to zaporedje na desni dala. Pa dajmo si rajši namesto tega pogledati neko konkretno konfiguracijo in sicer tole, ki ima 8 točk in 8 premic, jo imam na naslednji prosojnici, ne. To je tako imenovana Möbius-Cantorjeva konfiguracija, ki je ponovno taka, da je ne moramo narisati za samimi premicami, medtem ko to na desni, kar pa vidimo, pa je Möbius-Cantorjev graf, ki pa je Levijev graf te konfiguracije. Ne, in sicer to je 8-3 konfiguracija in ravno kar smo rešili tist naš uvodni problem, z predsedniškimi volitvami, ne, zakaj smo ga rešili. Dajmo se spomniti, bilo je 8 kandidatov, bilo je 8 soočanj, na vsakem soočanju so se soočili 3 kandidati. Ja, kaj pa imamo mi tukaj? Mi pa tukaj imamo 8 točk, ki predstavljajo kandidate, imamo 8 premic, ki predstavljajo soočenja in ne vidimo, to je konfiguracija, se pravi, če z nobeni dve točki ne poteka več kot ena premica, kar pomeni, da se nobene dva kandidata ne bosta srečala na več kot enem soočenju. Ne, zdaj, ali televizija takrat ni našla te rešitve, ali pa je niso želeli najti, s tem se mi ne bomo ukvarjali. Zdaj, ampak smo pa pokazali, da rešitev obstaja. Dobro, pa bi morda tukaj kar končal na tem mestu.